Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер всем скупи. Današnje predavanje in srečanje, kako doseči preboj v današnjih razmerah, je posvečeno aktualni tematiki, v kateri se nahajamo. Na podlagi številnih prošenj, zanimanj in vprašanj udeležencev na izobraževanjih, klientov na svetovanjih in tudi udeležencev v naših projektih, se poraja cel čas isto vprašanje, kako naprej. Kako lahko pomagati in kje se tudi ne da pomagati. Ukvarjam se za seminari prav posebej na to tematiko in odzivi udeležencev, ne samo njihovi rezultati, kar je osnova povratnih informacij, ampak tudi pobude, naj se posvečamo naprej tej tematiki, je motiv, da sem tudi danes z vami. Še enkrat lep pozdrav in dober večer. Razloga sta še dva, ki sta del poslanstva našega Zavoda za celostni razvoj Anima Mundi, ozaveščanje, trenutek, da sprejmemo, ja. Tako. Ozaveščanje, vsi, ki se ukvarjamo z pomočjo okolju in ljudem, smo pred izzivom, proaktivnosti, samoiniciativnosti in generičnosti. Tudi z ozaveščanjem. Ko uvajamo vsebine zdravljenja in sprememb, je potrebno biti korak pred aktualnim obstoječim dogajanjem. Če čakaš na obstoječi sistem, da se bo premaknil, si že odvisen od omejujočih prepričanj, ki te dušijo v kreativnosti. Vsak kreativc je pred istim izzivom, kako biti korak pred dogajanjem. Drugi razlog je izvajanje programov za zdravje, osebno učinkovitost in preobrazbo v stiku z naravo in zemljo, ki je postalo prednostno. Mi se ukvarjamo z izvajanjem delavnic že 22 let, ampak sedanji čas je postal izrazito drugačen. Potreba po programih skrbi zase je postala prednostna. Po drugi strani smo primorani tudi postaviti merila, kdaj je dano pomagati in kdaj ne. Vsekakor ni dano pomagati, če udeleženci pričakujejo instant rešitve, kar je ena od sodobnih bolezni duha sedanjega časa, ali če nočejo spremeniti svojega načina življenja. Po drugi strani zagotavljamo rezultate za preboj v zdravju in osebni učinkovitosti, ko se aktivno vključiš v program. Danes služi srečanje za predstavitev z predavanjem in možnost, da se skupaj pogovorimo na vaše vprašanja z izvedeno meditacijo posvetitve za zimski solsticij, ki je posebej podarjena nam kot darilo. Tudi danes smo bili primorani ravnati, da smo vas dali v različne ciljne skupine, tudi današnji dogodek. Namreč mi se z zavodom zdaj tudi zelo učimo biti prožni in prilagodljivi, glede na odzive in kje hkrati tudi postavljati meje, kje odpirati, kje priti naproti in tudi kako klasificirati po ciljnih skupinah.
Danes ste sestava ena med njimi in vas še enkrat lepo pozdravljamo. Najprej bomo začeli z predstavitvijo sploh namena in pobude za te aktivnosti in definicijo preboja. Kaj sploh pomeni preboj? Torej, današnje predavanje je namenjeno podpori pri prizadevanju za premike in preboje, ki jih vsi tako potrebujemo. Da lahko dejansko nekdo predstavlja pristop do preboja, mikrofončke, če izključite, mora biti zato suveren v svojem delu, še posebej v tem času, ki je zahteven kot kriza in izrazita prelomnica. Poleg tega so merila pri takih predstavitvah, kdorkoli se z takimi programi ukvarja, kakšno nalogo ima pri svojem delu v določenem obdobju, kakšne ima dosedanje izkušnje in kako razume prav posebnosti tega časa. Na kratko, tisti, ki me še ne poznate, sem Robi Lavin, vodim seminarije, svetovanja, izobraževanja in projekte Geomantije 22. leto. Posebej se posvečam pomoči ljudem v tem času z seminarji in coachingi. Hkrati redno spremljam stanje biopolja okolja. Pristop, ki se je razvil te vrste, je plod preizkušenih praks. Na kratko, glede moje zgodbe, pred enim letom se je pri meni začela osebna prelomnica, ko sem dobival notranje pretrese doživljanja, da bo prišlo do velikih sprememb. Kljub temu, da smo v okviru našega zavoda za aktivnostmi v številnih projektih poročali in predavali o pomenu podnebnih in planetarnih sprememb že od leta 2014, je bilo očitno, se pravi pred dvemi leti, da nastaja na energijski ravni, seveda najprej na energijski ravni, potencirano pojavljanje motnje in šoki lomljenja stare matrice sveta in intenziviranje preobrazbe. Eden od odločilnih vidikov videnja, kaj se bo dogajalo, so bile sanje, ki so bile preroške 28. januarja lani. Takoj za temi sanjami sem dobil nalogo spremljati redno biopolje Zemlje in dati več poudarka na ozaveščanju in ojačanju programov seminarjev za številne sektorje. Eden med njimi je zdravje na delovnem mestu, tudi za javni sektor. Ukvarjamo se z izobraževanjem za ljudske univerze, inkubatorje, spot točke, različne skupine za zdravje in pa seveda za posameznike. Danes te sestava kot posamezniki. Veseli me, da se na pot preobrazbe podaja zmeri več ljudi. Zanimanja je veliko. Seveda ima pa vsak neko notranje gonilo, opozorilo ali motivacijo. Zdaj pa definicija preboja. Preboj pomeni, da vzpostaviš pretok energije, da nimaš blokad ali zavor. Preboj pomeni, da si aktiviral svojo nalogo v prizemljitev. Preboj pomeni preprosto, da si spet v toku dogajanja, tako kot je, aktivno z sprejemanjem realnosti, tako kot je, in tudi delovanjem v skladu z svojimi potrebami se razvijati. Govorimo o holističnih merilih in standardih glede preboja iz energijske diagnostike. Značilnost energijske diagnostike je zaznava stanja, ki je prisotna bodisi na zdravstveni ravni ali kjerkoli na področju našega življenja. Torej, energijska diagnostika ima energijski duplikat na dejansko kakršnokoli stanje v našem življenju. Druga raven je zaznavanje nastajanja, ko še ni vidno na telesni ravni. Na tem področju delujejo vse ter bioterapije in tudi naša geomantijska bioterapija. To, kar me rad bi uvodoma vam predstavil, kar mene osebno prevzema
lahko rečem, z ganljivostjo in čudenjem, kako je življenje inteligentno in ima svoje globlje zakonitosti, ko se zmeraj, jaz za trenutke malo se ustavim, ko sprejemam še ostale, samo da razumete dinamiko. Z čudenjem, kako je življenje inteligentno, ima svoje globlje zakonitosti, ko se zmeri s časoma pokaže to, kar si že prej odkril duhovno in energijsko. To je hkrati odgovornost pravočasno osveščati in pomagati takrat, ko se pokaže zrelo za to. Jaz sem kot informacija napovedal, se pravi COVID obdobje in tudi vse valove in plasti in hkrati se redno ukvarjam tudi v tem obdobju na ta način naprej, se pravi na podlagi energijske diagnostike, kako je ta hologram potem preslikan na ravni civilizacije, kolektivnega stanja družbe in seveda pri posamezniku oziroma podjetju skupini, s katero se ukvarjamo v našem seminarju. Kriza je kompleksen pojem, ki nosi v sebi lahko edinstveno priložnost za izboljšati življenje ali zagrabiti na novo. Govorimo zdaj o soočenju najprej z realnostjo, s katero je treba v procesu preboja enostavno delati. Lahko ti življenje pokaže neko nišo za vstopiti v novo poglavje življenja, prav skozi alarm krize. Po moji oceni dela z udeleženci ima kriza najmanj toliko pozitivnih plati kot negativnih. Le da smo hipnotizirani od medijev za dramo, ki je težko prebavljiva, zato ker škodi. Se pravi, vemo, da so informacije tudi hrana in je treba ločiti v procesu napredovanja, kakšna hrana je zdrava in kakšna škodi. Kriza je splošno razumljena kot dominacija negativističnega scenarija. Tudi COVID kriza je izrazito interpretirana enoznačno. Torej, prvi korak pri premikih naprej je gledanje na svoje stanje iz druge perspektive, ki ima dostop do vira rešitve. To nam daje motivacijo in inspiracijo. Uvodoma, da poudarim za naše predavanje, bistveno je narediti iz stališča bioterapije in geomantije, kar se ukvarjamo v našem delu, povzetek sporočila Zemlje iz lanskega leta, ko se je to začelo, letošnjega leta in smernice za prehode v novo leto 2022. Se pravi, učiti se iz izkušenj in na ta način, ko šivamo rozeto naše naloge v mozaiku izkušenj in tudi uvidov za naprej, je ključno sestavljanje vseh spoznanj in potencijalov skupaj. Bolj kot delamo sintezo in kompletiramo različne vidike in nivoje, bolj smo zreli in pa tudi zaščiteni. Pravi spoznanje naših izkušenj. Prehajamo na uvodno osnovno tematiko preboja, to so pogoji za preboj. Izogibati se je in odpraviti motnje, ki jih je danes na stotine. Ene so pa ključne kot nosilne motnje krize, tudi tega obdobja, in ko jih odpravimo, dobimo učinkovito nosilnost za nove čase, za novo postavitev. To je naša skupna naloga. Umestiti se v novo postavitev, ki jo določa energijsko-informacijska struktura nove postavitve. To so pogoji univerzalnih zakonitosti, ki veljajo za vse. Ker je ta zavest in informacija, ki jo mi spremljamo, prisotna povsod po planetu kot konstelacija tega časa. Motnje, ki jih je treba najprej odpraviti, so po moji oceni tri generalne. Prva, enostranski pristop, ki nima celovitosti, ne integrira izkušenj, ne deluje z duhovnim pristopom gledanja čez problema v rešitvi.
zapada v skrajnosti in trga to rozeto naše lastne naloge na koščke in je razbiti. Druga motnja, pozunanjeno delovanje, deluje pod pritiski od zunaj pretreseno, ne zmore imeti notranje moči, je zelo veliko pod stresom in se izčrpava. Dolgi rok in že prej pregori. Tretja izrazita motnja je kopiranje sistema, ki se ruši. Bodi si v pristopu, prepričanjih, projektih, odnosih. Torej, v tej motnji si del sistema stare paradigme, nisi del nove zavesti, pričakuješ z napačno predpostavko in se vrtiš v začaranem krogu. Na ta način, ko si ujet v to motnjo, nimaš možnosti izstopiti iz trpljenja, ker sam podpiraš isti sistem, ki te duši. Torej, da nadaljujemo po poti naprej, je potrebno najprej odpraviti te motnje, ki izbijajo novo postavitev, ki je nujna. Tako imamo prosto za ustvariti novo postavitev, ko odpravimo motnje, je primerljivo, kot ko zasadiš novo drevo. Torej, mi smo to drevo, prostor za zasaditi mora biti čist, brez teh motenj. Potem so osnovni pogoji izpolnjeni. Povzetek na podlagi številnih dolgoletnih izkušenj, še posebej zdaj zadnja leta, kaj pomeni, kadar so prisotne energijsko motnje. Takrat je potrebno preveriti, zakaj je temu tako, in začeti postavljati uspešno energetiko izkoristka energije. Ponavljam, energetiko izkoristka energije. Na ta način spremljamo udeleženca oziroma skupino, kaj počneš in kakšne koristi ti daje, kakšen imaš izkoristek. Namreč v fazi motenj lahko vlagaš v nekaj, kar ti ne daje učinkov, in da se prepreči trošenje energije v prazno, je treba pogledati globlje, kje so motnje, zakaj so motnje in kako jih odpraviti. To je predpogoj. Odpravljanje motenj in ovir je proces, ki hkrati odpira potem pogoje za preboje. Ko odpravljamo ovire, odpravljamo zataknjenost izključno v materialni dimenziji, to so ovire. Ta zataknjenost izključno v materialni dimenziji povzroča nemogoč položaj za spremembe, ubiva notranjo pripadnost z vsemi dimenzijami sobivanja z naravo, zemljo in vesoljem. Sprememba je dopuščanje drugačnih možnosti razpleta, je večdimenzionalna preobrazba in aktivacija novega razvoja dogodkov. Torej, zgodi se edino z razširjenjem dometa, domišljije, imaginacije, vere, zaupanja in kreativnosti. Edino pod temi pogoji. Ko odpravljamo pogoje, se pravi ovire, motnje in pa različne problematike, se soočamo z odpravljanjem problematike izgube stika z realnostjo, kje smo zaprti do toka življenja, na ta način v soočanju potem to odpravljamo, da se ponovno odpiramo življenju. Namreč, če se ne zanimamo, kje so tipične ovire, da smo zaprti v našem energijskem pretoku do življenja in za življenjem, ker vse je del kroženja, če se ne zanimamo za dogajanje okolja okrog nas, do rastlin, živali, elementov narave, bivanja, se nam tok dogajanja zapira v svet lastnih predstav. Sledi izgubljanje stika z realnostjo in slabšanje ozemljitve stika z zemljo. Zato je zakon življenja, svoboda, odgovornost, ustvarjanje odnosa. Ustvarjanje odnosa je tudi temelj ekologije, govorimo celostne ekologije z bivanjem življenja, z vsem bivajočim okrog sebe. Namreč vsako drevo, gozd, park, vrt, hiša, kraj bivanja
ima svojo pamet in čustveno inteligenco. In kadar odpiramo srce do prostora bivanja, do okolja, do ljudi, z namenom ustvarjanja dialoga, se vključujemo v življenje pozitivno in s tem si odpiramo možnosti za biti vključeni v tok. Potem se nam posledično odpira tok dogodkov v podpori. Torej, mi določamo, kakšne interakcije se nam bojo odvijale v tem kompleksnem ekosistemu življenja z ljudmi, družbo, okoljem, naravo in zemljo. COVID obdobje je seveda kardinalno sporočilo glede odpiranja do življenja, glede odpravljanja ovir in motenj. Preboj pomeni v tem COVID obdobju tudi preobrazbo do aktualnih lekcij. To je naša skupna naloga na ravni civilizacije in osebno. Ma štiri ključne vidike. Prvi, vzpostaviti stik z zemljo kot nov način življenja. Drugi, odpraviti vezanosti na staro matrico starega načina življenja, ki je kolektivna in naša. Tretji, preobraziti in prerast svoje kronične vzorce. O tem vam bom govoril praktično v drugem delu, kaj to pomeni. Osvoboditi svoj novi potencial delovanja, kar je potem špica sporočila današnjega predavanja, tudi glede skrivnosti preboja, ko pridemo ravno potem do vrhunca naših spoznanj na predavanju. Seveda, da zdaj pojasnimo, govorimo o holističnem pristopu, torej to so znanja holističnega vedenja, kar pomeni, da vključujemo odnos do sebe, doma, dela, zemlje, hrane, navad, prepričanj, tako osebnih kot kolektivnih. Zaobjemamo vse vidike našega življenja, ki so soodvisno prepleteni in jih analiziramo, kakšno imajo mesto in vlogo. Namreč, takoj ko izuzamemo iz te celote nekaj ven, karkoli, se zmanjša prepričljivost pri preobrazbi. Naslednji potencial, ki je odločilen, je odnos do narave in zemlje. Ta je temeljni vzrok naravne civilizacije za nastale težave ekološke in zdravstvene krize, to je odzemljenost. Po naših analizah dela z ljudmi v projektih, v okolju, z družbo in pri spremljanju biopolja, okolja že leta, je moja ocena, da je 90% populacije neozemljenih. Torej, to je bazična naloga prizemljevanja za zemljo. Za dosega preboja je prizemljitev torej temeljnega pomena. To je temelj. Prizemljitev je potrebno popolnoma redefinirati, prevrednotiti in postaviti v svoj fokus delovanja na nov način. Poleg te temeljne rešitve pogoja prizemljitve imamo pri tej temeljni energiji, ker to so temelji, imamo še štiri ključne pogoje za preboj, ki so univerzalni. Se pravi, to nam zagotavlja zmožnost, da smo učinkoviti. Prvi, sprejemanje in kreativnost. Torej, na tej ravni bazične energije je sprejemanje svojega počutja skupaj z kreativnostjo razvijanja rešitve. To je bazična energija. Na tej bazični energiji je osnovni preizkus, ali se postavimo pravilno v delovanju preobrazbe. Sprejemanje. To je bazična energija, čisto na tleh. Kaj pomeni? Sprejemanje pomeni, da se ne zatikamo pri vsaki tej potencialni rešitvi od teh štirih, vam bom hkrati tudi predstavil, kje se rado zatika, tako da na ta način se celostno zavedamo in imamo zavedanje dogajanja, kje so stran poti in kako je treba iti skozi proces,
da napredujemo in da smo učinkoviti. Pri sprejemanju se zatikamo na negativnih čustvih in negativnih prepričanjih. Zdaj, kje je zanka? Seveda jih je treba sprejemati, ne? Ampak prerast velja zatikanje na njih, kar pomeni, da si takrat v zastoju in proces ne teče, ko se na njih zatikamo. Ko se izurimo v sprejemanju, je potrebno tok energije spraviti v krugu tok. Če se vnaša pa rešitve, tukaj je cel kup potem tudi primerov, kako lahko nasedejo na tej bazični energiji sprejemanja. Če se vnaša rešitve brez predhodnega sprejemanja svojega počutja, karkoli, kar se ti v življenju dogaja, to ne deluje. Nima podlage. Najprej mora imeti to podlago. Potem pa je potrebno proces uriti v novo kreativnost. Ne, sprejemanje pa kreativnost. Druga rešitev je izvorna, če je sprejemanje bazična za preboj, je druga rešitev izvorna iz samega izvora in vira. Odpred vir rešitve, to je intuicija. Vsak namreč ima notranji vir, ki nam daje zavedanje, podporo in navdihe, inspiracije in konkretne uvide rešitve za naše življenje. Če je torej sprejemanje bazična energija za preboj, je intuicija izvorna energija za preboj. Tako kot se pri sprejemanju zatika na, kot smo rekli, na negativnih čustvih in negativnih prepričanjih, se v tem procesu lahko zatika na razumskem delovanju. Kaj to pomeni? To so utečene predstave in avtopilot, ki dnevno zaseda več kot 90% naše energije. To onemogoča stik z virom rešitve in se na ta način vrti v znanih predstavah, kako je nekaj okrog nas, vse poznamo odgovore, nekako vse je to že točno znano in ne dopustimo drugačnih možnosti. Se pravi, stik z virom intuicije je enako odločilen kot prizemljitev na ravni, lahko rečemo, civilizacije. Zakaj? Smo v času izrazitih planetarnih sprememb, ko se astrološko pomikamo proti novemu obdobju in to pomikanje je zdaj v takih prehodih, ko jih spremljamo, da se stara struktura opušča in nastaja nova. To se prepoznava na ravni zavesti Zemlje in nas samih v družbeni sferi človeštva. Stara struktura razumskega delovanja ni več garancija za preobrazbo in uspeh. Bodi si za podnebne spremembe, zdravstveno krizo ali kulturo bivanja, ni več pogojev. Torej, intuitivno delovanje je prihodnost, je značilnost novega stanja zavesti, ki poraja novo strukturo razvoja kulture in družbe v številnih panogah v odnosu do zdravljenja, sodelovanja, zavedanja, povezovanja, ustvarjalnosti, izvorna rešitev. Tretja, postati nov človek v skladu z novo zemljo, to je proces osebne rasti in osebne spremembe, kjer je nujno, da svoje stare vedenjske vzorce opustimo, nastaja nova zemlja, to pomeni, da nastajajo novi pogoji za naše bivanje in tudi odnose in interakcije v našem delu. Kot smo imeli pri sprejemanju zatikanja kot ovire, pri negativnih čustvih, negativnih prepričanjih, pri intuiciji zatikanja na razumskem avtopilotu kot ovire, je v tem vidiku ovira vezanost na staro. To je prtljaga in energijsko breme. Na tem področju so številne odvisnosti, ki nas vežejo na staro, povezane so z kolektivnimi stanji odvisnosti in je potrebno opustiti, kar dejansko ne obstaja več.
je le del naše podzavesti in vezanosti na določena stanja starega. Ko opustimo in odpustimo v odnosu do sebe, drugih in sistema družbe, o tem bom tudi v drugem delu govoril, praktične primere, kaj se dogaja, da potem ljudje zbolijo, seveda tudi v kombinaciji z COVID-om, zaradi tega tudi, če se ne opusti vezanosti do sistema družbe. Namreč, ko opustimo, smo šele pripravljeni, da postanemo novi. Ta proces osebne spremembe pomeni, da razvijamo ustrezno samozavest in samopodobo, ki je skladna z novimi razmerami take, kot so. Mi se s tem čutimo, da smo to, kar smo. Se pravi, je potrebno opustiti pretvarjanja, ko nismo to, kar smo, da postanemo to, kar smo. Četrta, uporabljati veščine in orodja zavesti za gibanje energije, krepitev zdravja, duhovne rasti in skrbi zase. To so meditacije, vaje, dihanje, stik z zemljo, tudi odnos do hrane, kot celoten proces stika z zemljo, obdelovanjem, pridelovanjem in z veščinami skrbi zase. Da smo sposobni samostojno skrbeti zase. Ta četrta rešitev je samostojnost. Na ta način se odvežemo od sistema, kjer smo tudi sami bili izključno potrošniki, potrebno je postati kreativen in generičen in samostojen pri skrbi zase. Tukaj so ovire, kako se lahko zatika razpršenost delovanja, neprimeren nivo stanja zavesti za tok življenja in za aktualno dogajanje. Zatika se tako, da nismo kos dogodkom, se pravi, da smo v pretoku, preprosto, ker ni primerno stanje zavesti in energije. In s tem se izgublja priložnosti, zato ker je počutje prešibko. In posledično, lahko mi verjamete, da imamo številne konstantne izkušnje tudi na tem področju, kakšni so potem seveda posledični odkloni. S tem se veže nase, če se ne dovolj skrbi zase, na povprečniško delovanje in različne pregorelosti. Potrebno je namreč prerast tudi povprečniško delovanje v izkoristku svojih sposobnosti, prav tako v skrbi zase, za krepitev zdravja. Namreč, današnji čas kliče po temu, da ta vir odpremo v sebi, tako za duhovno, kot tudi za telesno zdravje. Po naših standardih je zdravje edino takrat resnično v funkciji, ko je skupaj duhovno in telesno zdravje. Torej, medsebojna usklajenost duhovnega in telesnega. Ta sposobnost samostojnega vzdrževanja zdravja je kot pri sprejemanju, ki je bazična, pri intuiciji, ki je izvorna in pri novi osebnosti, ki je prežemajoča rešitev, je to del samostojne skrbi zase, ključen kot samostojnost in neodvisnost. S tem se stanje zavesti dvigne na primeren nivo za te čase. Skrb za se. Poskrbeti za se, kaj pomeni? Vračamo se stalno usporedno na kriterije bioterapije, energijske diagnostike in holistične medicine, kar je posebnost našega dela, kot merilo, kaj je zdravo, kaj je bolano, kaj je naravno, kaj je umetno, kaj je preboj in kaj ni preboj. Torej, poskrbeti zase pomeni naučiti se vzdrževati primeren nivo zdravja. To pomeni, da nihanja s časoma niso tako drastična, stran iz praga dopustnosti. S prakso se naučiš izvajati drugačen življenjski slog, ki preprečuje škodljive odklone na področju zdravja. Namreč, nivo in pa raven zdravja je eden od ključnih kriterijev, ali izvajamo učinkovito ali ne,
Naslednji kriterij je dnevna raven. Kaj na dnevni ravni počnemo? Torej, šola geomantije je identična vsem šolam naravne terapije, se poistovetiš z vsem svojim bitjem, z naravnimi principi in skušaš čim bolj živeti usklajeno z naravo v svojem bioritmu. Da ne izpade pojem teoretično, se prakso izvaja tako predano, da testiraš pristop vadbe na lastnih kroničnih simptomih, navadah, bedenjih in kroničnih zdravstvenih šibkih točkah. To je prvi del uvajanja. Utelešaš vase nove energijske pretoke. Postajajo del tvojega občutanja sebe v stiku z okoljem, utelešanje. Tudi pri meditaciji, ko bomo imeli sredi našega dogodka, ki nam je podarjena za posvetitev prehoda skozi zdaj že aktivno konstelacijo zimskega solsticija, bomo delali z posvetitvijo z tokom življenja in elementi zemlje, da te nove kvalitete, nove zemlje in samega sebe utelešamo. To sledi v drugem delu, tako da vabljeni. Pri skrbi zase, da nadaljujem, se z vadbo vsak dan oziroma redno, čim bolj pogosto torej, ne, dviga raven energije in zavesti in smo s tem bolj pretočni in odporni. Skozi naše stališče bioterapije je to energijska hrana, se pravi na energijski ravni. Sčasoma se tisto ključno energijsko stanje, ki se pri vsakem prepoznava, se pravi, ko se štejemo svoje ravni življenja, navade prepričanja, razmišljanja, čustvovanja, odnose, način življenja, kaj počnemo v delu, bivanje doma, odnos do sebe, kreativnost, vedenje navade, potegnemo črto. In črta je stanje zdravja. Bistveno je, da pridemo iz minusa v plus, to pomeni, da se ne izčrpavamo in da prideš časoma do regeneracije, kar se pravi dnevne situacije, še posebej tiste, ki so te prej zahtevne dnevne situacije izčrpavale, da dvigneš energijski nivo in da na ta način postaješ, presegaš bolj odporen, imunski sistem se veča, in vzdržuješ redno ta svoj nivo, ga dvigaš. Se pravi, ključ za uspeh je zavestno delovanje skozi vadbo in potem za prakso ti preprosto pride v kri kot del življenja, kot ko se učiš plavati ali hoditi ali igra določen instrument, ne, ti za prakso preprosto pride v kri kot del življenja. Zdravje, kaj pomeni zdravje? In kdaj se zdravje izboljša? Zdravje se izboljša, kadar spremenimo pogled nase in na svet, naravo in zemljo, ko se svet povežemo z naravnimi viri, osvobodimo negativnih vedenjskih vzorcev in okrepimo svojo vlogo. Zdravje je krogotok dobrin v dajanju in prejemanju, kroženje in je usklajenost med duhovnimi in telesnimi ravni bivanja. Ne povem, da pri naših izobraževanjih imamo različna merila napredovanja. Od tiste faze, ko si v minusu, kar se rado dogaja, se pravi pregorelost, izčrpavanje, ni regeneracija, kar je seveda tendenca podvrženosti tudi različnim boleznim, da preprosto začenješ skrbeti zase in potem pride do prvih znakov napredovanja. To pomeni, da z urjenjem pridobiš višek energije in se aktivirajo nove pozitivne funkcije. To je potem dodatna faza, ko nehamo misel izključno nase in na ta način se potem povečuje tudi zmožnost empatije, razumevanja sveta, skrbi za okolje in seveda tudi večje svoje delovne učinkovitosti. So potem nove stopnje, ki so razumljivo univerzalne. Preboj
potrebuje povezanost z samo zdravilnimi procesi zemlje, ki so del nas. So hkrati samo zdravilni procesi v nas. To je nosilna energija preboja, univerzalna. Samo zdravljenje je notranji proces preboja, ko opuščamo staro, ko čistimo svoje motnje in ko urejemo sebe v novo delovanje, v stiku z naravo in zemljo. Kaj se potem dogaja? Odpirajo se podporne sile življenja, ki jih ponuja zemlja za našo preobrazbo. To pomeni, da je sestavni del tega procesa odpuščanje tudi vezanost in nastanja kolektivnih bolezni, katere del smo bili. Ko sem prej govoril o odvisnostih in vezanostih, so vezanosti ne samo na določene vzorce obnašanja, stereotipe in pa seveda negativna razmišljanja, ampak so tudi vezanosti na dejanske energijske motnje kolektivnih bolezni. In del procesa samozdravljenja je čiščenje, odpuščanje, se pravi, da se odklopimo od teh motenj, ki tudi v navezavi z zunanjim okoljem seveda potem povzroča naše notranje osebne zdravstvene težave. To je nujen del čiščenja, sestavni del. Samodejno se s tem odpiramo za globlje faze samozdravljenja, katero izvajamo zavestno, kot rečeno z vajami, ki so sestavni del te nove prakse. Samo zdravljenje pomeni, da prevzemamo stvari v svoje roke in z svojo odgovornostjo delamo tako, da se v nas pričenjajo urejati, kot rečeno, zdravstvene težave in da se vse sestavlja v cilju izboljšanja zdravja. Zdaj pa, na tem procesu samozdravljenja, kje se rado zatika? Skozi naše izkušnje sem razdelil dve kardinalni motnji. Prva je napačen pristop razumevanja bolezni, torej vzrokov in rešitev, za aktiviranje dejanskega zdravljenja. Ta napačen pristop je pozunanjeno percepiranje preveč posplošuje in je odtrgano od naravnih zakonitosti. Drugo, samo svoje delovanje, brez sodelovanja z inteligenco zemlje. To je del kolektivne aktualne bolezni. Privedla je, dobro vemo, do egocentričnega problema civilizacije, ki je, ko zdaj spremljamo razmere že dolgo, dolgo časa, zašla stran od samo zdravilnih procesov. To pomeni, da si del umetnih postopkov, ki pa vidimo zdaj v tej korona krizi, izvala dovolj, da so neučinkoviti. Torej, vsi samozdravilni procesi so naravni. To pomeni, da vključujejo sile narave in zemlje in nas samih skupaj. Preboj je povezan z prehodi. Preboji so povezani z prehodi, to pomeni, da prizemliš spremembo v primernem časovnem toku. Še posebej prodorno je, ko se ponudijo primerne časovne konstelacije, ki nas dodatno pri tem odpirajo. Ta astrološki vidik določa, kakšne sile so na nebu in zemlji v značaju določenega obdobja. Preboj pri zemlji, se pravi primerno časovno, in s tem je to seveda na fizični ravni, na ravni elementa zemlje, to končno merilo. To je končna kvaliteta. Bistveno je razumevanje, da se sprememba izvaja v določenem časovnem ciklu, da imamo določen proces, obdobje in cikl, da potem preide v preboj v novo. To pomeni razumevanje, da ne prehitevamo, niti da ne zavlačujemo po nepotrebnem. Se pravi, dinamika, časovna dinamika je zelo pomembna pri razumevanju, kako si del toka teh sprememb. Enako pomembno je
Odločitev. Odločitev je naša notranja iniciacija. Na področju odločitev so številne težave, kjer že v tej prvi fazi nekako se zapleteš. Se pravi, enako pomembno, ko govorimo o odnosu do časa, je sploh štart. Štart, da greš dejansko v nov proces spremembe. Se pravi, hkrati pa je seveda izziv, da se tudi odločimo o pravem času z vsem srcem, da gremo res s celim svojim bitjem in sedanji čas prehoda z zimskim solsticijem ponuja dve bistveni kvaliteti. Prav ta konstelacija je aktivna že danes, jutri zimski solsticij trajala bo še po moji oceni tja do konca tega tedna, kot tista intenzivna prelomnica za prehod. Prva kvaliteta, temni del, ki je tudi arhetipski, povezan z našim izvirnim jedrom življenjske naloge, se preobrazi v svetlega z novim začetkom na duhovni ravni. To je dano, ko zavestno izvedemo odločitev in posvetitev v tem času. Druga kvaliteta, aktiviranje novega, je pospešeno z duhovno zavestjo. Dobimo polet, kot nov veter, ki te podpre v gibanju naprej. Ne? Dobiš nek nov tok. In v tej priložnosti, v kateri smo, jaz sem namenoma izbral tudi današnji datum, vas vabim zdaj k meditaciji posvetitve, ki je v dveh delih. Prvi je osebni, drugi je na ravni naše skupine. Preden gremo za intermezzo k meditaciji, bi rad poudaril, da v drugem delu vas vabim, da izkoristite tudi priložnost, ki je v pogovoru, se pravi, da se pogovorimo, ki je kot coaching, ki ga izvajam na seminarji. Seveda v kontekstu današnjega srečanja, ampak že s prvim dialogom. Se pravi, priložnost, da današnja tematika bolj sedi na plodna tla, ko na sebi občutite te univerzalne zakonitosti v pogovoru, v drugem delu, karkoli, kar vas posebej zanima, bodi si svoje osebne izkušnje, razmišljanja, vizije ali nekega našega skupnega dogajanja, ki smo mu priča, tako da vas toplo vabim, da izkoristite v drugem delu to priložnost za interaktivno, za naš pogovor. Zdaj pa vabljeni k meditaciji. Ste za meditacijo, zveza deluje, sem, če se nakratko javite z mikrofončki, preden gremo v meditacijo. Deluje. Deluje. Može. Ok. Podarjena nam je uvodoma, samo da povem, meditacija za prehod skozi zimski solstici in jo bomo tisti, ki želite, jutri še enkrat ponovili ob 9. zvečer, kjer se nam pridružijo tudi ostali v mreži udeležencev naših meditacij. Tako da vabljeni k meditaciji, trajala bo nekje od 5 do 10 minut, jutri bo nekoliko daljša po istem arhetipu. Zapremo oči. In se najprej usmerimo v področje svojega srca, kjer z elementom zraka dihamo z vse prežemajočim poljem življenja, vdihujemo v svoje srce in izdihujemo iz srca v čim daljši prostor življenja, lahko rečemo v neskončnost, z elementom zraka. S tem se uglesimo z univerzalno ljubeznijo in povezanostjo z vsem bivajočim.
Preprosto si predstavljate skozi dihanje, ki nas hkrati sprosti, da se z elementom zraka preko dihanja uglasimo z vse splošno povezanostjo. Dihanje sčasoma potem se poglobi in umiri. Zdaj prosimo zemljo in sile življenja za podporo pri naši osebni posvetitvi za prehod v novo obdobje skozi zimski solsticij in prosimo za podporo element ogenj in element vode na ta način, da se po navpični osi povežemo z izvorom elementa ognja, točki sonca in z izvorom elementa vode v središču zemlje in si predstavljamo iz središča srca obsežno kroglo elementa ognja iz sonca, ki je navpično nad nami v središču kozmičnega prostora. Obsežno kroglo elementa ognja, ki je namenjena za podporo pri naši posvetitvi. In enako iz točke srca obsežna krogla elementa vode vse do središča zemlje. Ti dve krogli sta uravnoteženi in občutimo zdaj osebno vpetost v to polje posvetitve elementa ognja, ki je navzgor, in elementa vode, ki je navzdol. Hkrati še zmeraj dihamo v srcu z elementom zraka. In samo vzdržujemo to lastno osebno vpetost z poljem elementa ognja navzgor, elementa vode hkrati navzdol. Element ogenj je povezan z novimi inspiracijami in voljo in v novo. Element voda je povezana z intuicijo matere zemlje in z življenjsko silo pretoka življenja in z svetostjo božanskega principa matere zemlje. To so kvalitete. Še vzdržujemo nekaj časa to vpetost v ogenj in vodo. Ko začutite, da ste se usidrali in upeli v element ognja in vode, vsak zase izvede osebno posvetitev, to, kar je vam pomembno, s prošnjo za podporo pri prehodu v novo obdobje, da utelešamo nove kvalitete, nove zemlje v svojem osebnem življenju.
Posvetitev naj bo iskrena, čista, kratka. Hvaležnost. Hvaležnost je ta kvaliteta, ki nas drži. Drugi del meditacije je posvetitev na ravni naše skupine, skupna. Za imaginacijo se postopoma spustimo v središče zemlje. Tisti, ki delate prvič take vrste meditacije, si preprosto v domišljiji predstavljate, kot z dvigalom se počasi spuščaš v središče zemlje. Ko pridemo v središče zemlje, se zahvalimo za gostoljubje, ki je svetišče izvora življenja, in se postavimo v formacijo kroga. Primemo se za roke, občutimo enost naše skupine v tem izvoru. Z namenom, da skupaj izvedemo posvetitev. Preprosto dober občutek te naše povezanosti. Tako, ja. Zdaj si pa tukaj predstavljamo, da znotraj naše skupine je element vode, ki nas prežema, in na hrbtni strani je element ogenj. Prosimo podporne sile zemlje za podporo pri posvetitvi in vsi sočasno posvetimo na ravni naše skupine za prehod skozi zimski solsticij, da skupaj utelešamo nove kvalitete, nove zemlje v skupnem delovanju. Še par trenutkov ustrajati v tem počutju. V prežetosti z čistim elementom vode, ki je znotraj naše skupine, in elementom ognja hrbtno. Zadnji del meditacije v sredini, kjer je element voda, ki je čista kot kristal, se pravi za kvaliteto intuicije svetosti matere zemlje, pogledamo, kaj vidimo, kaj nam podarja kot podobo, arhetip rešitve znotraj v tej vodi. Preprosto dejte si dovoliti, da se ta podoba sama pokaže. Kot sporočilo rešitve.
Hvala. Se zahvalimo in počasi z dvigalom spet vrnemo navzgor v točko svojega doma, da nadaljujemo z predavanjem drugega dela. Hvala. Opažam, da to meditacijo velja vzdrževati tudi osebno, prav pri lastnem pristopu in ciljih, da se še okrepi ta ritem posvetitve, prav vsak usmerjeno za svoje cilje, naloge in vizije, ki jih imamo. Kot rečeno, vabljeni tudi jutri ob 9:00 zvečer na tovrstno meditacijo. Bi vas povabil za par minut, če lahko kdo podeli izkušnjo, spoznanja, zaznave meditacije, tako da zaokroži, preden nadaljujemo. Mislim, da bo lepše, da si na kratko par minut podelimo izkušnjo, preden nadaljujemo. Bomo še bolj pripravljeni, da prejmemo ta znanja v drugem delu. Kar izvolite. Kar izvolite. Evo, Rože, sve lijepo vas pozdravljam. Malo je onak vratit se je onak, toliko je, kako bi rekla, na neki način ko da izgubiš tijelo, ko da si dio svega toga i treba se vratiti sad. Čini mi se u onom prvom dijelu vježbe da onak prvi put znam točno što znači biti sada i ovdje. To je toliko se, kako bi rekla, i istovremeno si raspršen i voda, si i zrak i ovaj, dio si svega, da kao da nema ni prošlost, ni budućnost, nego si dio cjeline. Eto, tako nešto. A na kraju sad, ovo što sam dobila, dobila sam zapravo jednu veliku posudu s dijelu, koja je u sebi imala, kako bi rekla, te neke kvalitete koje su mi iznenađajuće bile, nisu, nije bilo nekakve vertikalne povezanosti. Sve se je nešto kretalo ovaj, horizontalno, u smislu imam osjećaj da je to povezano sa odnosima, sa životom svakodnevnim. Evo tak, ne mogu baš to sve skupa ni prevesti. Ovaj, to što sam dobila. Eto, u riječi. Da, hvala Ruža. Pa ja isto sam kroz moje iskustvo na sličan način video. Se pravi, govorimo o problemu pri
ko smo omejeni preveč na svoje polje in ko se razširimo v celoto, s tem dobimo tudi potem blagoslov in v tem razširenem stanju zavesti podporo za posvetitev, da se učinkovito izvede. In vsekakor so te vrste potem spoznanja povezana z temi notranjimi viri zemlje, ki so dost tudi horizontalni, se pravi iznotraj navzven, kar bomo potem tudi v nadaljevanju govorili. Nadaljujemo z predavanjem, potem pa seveda vabljeni v drugem delu za diskusijo konkretno karkoli praktično na vaša področja življenja povezano z tematiko preboja. Torej, da lahko dosežemo preboj, je potrebno izvajati program, ki te vodi z pristopi, ki so preizkušeni, ki poznajo pot od začetka do preboja, poznajo proces in tudi odklone, na katere treba posebej paziti. Razumevanje odklonov in stranpoti je enako važno, ker je to pogost pojav, kot rečeno, in je normalno, da s tem se ukvarjamo pri upoštevanju, ker s tem, ko to razumemo, seveda smo učinkoviti. Naprimer, ne, kar se nam stalno dogaja, pogledamo zdaj samo v krizi, ne, koliko si dosti ljudi, marsikdo si ne zna pomagati, zakaj obtiči marsikdo blokadi, lahko govorimo leta in leta, ne, in se počasi vleče ven, ko pride do energijskih blokad, ne, pomeni, da je prisoten ta zastoj, o katerem govori. Stojiš na mestu in ni izboljšav. Se pravi, značilni odkloni, ki so pogosti, so napačen pristop z napačnimi pričakovanji, naivnost, skrajnosti, od idealiziranja do skrajnega potem pesimizma, nepriznavanje realnosti, kaj se ti dejansko dogaja in kaj je potrebno narediti, nesorazmerje med vloženim trudom in dejanskim problemom, ni premikov. To so ti značilni odkloni. V vseh teh dilemah je skupna ta, ali se posvetiš programu, ki te to nauči, da lahko potem sam izvajaš in v tem primeru imaš mentorja, ki te spremlja, uči, kaže, kje si in vodi po programu potem do faze, ko potem lahko sam izvajaš. In tukaj nisem zdaj, da mene dobro razumete, da vam nekaj klasično jaz prodajam storitev, po drugi strani je pa nujno podati izhodišča, ki delujejo. Namreč na internetu je danes na tisoče različnih načinov in tudi naša praksa potrjuje, da ko si v konkretni težavi ali izzivu, je ključna najprej odločitev, ali boš izvajal sam ali z programom mentorja. To je prvi korak. Se pravi, moja odgovornost je podati na podlagi rednih povratnih informacij, feedbackov, ki jih imam za udeleženci, tudi komentarje, kaj pomeni ena ali druga opcija in zdaj, kaj se meni dogaja ob takih izzivih. Zdaj, če razumete moj položaj na moji strani, ne? Potem bomo se posvetili vašemu in še enkrat dejte izkoristiti to priliko v drugem delu, da se pogovorimo, da karkoli vprašate, tako da potem to sede. Ampak zdaj preden gremo na ta del. Na kratko, če lahko razumete moj položaj. Ne? Pri meni se dogaja sledeče. Dobro veste, da je vse v življenju med sebojno povezano. In ko nekaj učinkovito narediš, se ti potem odpre naprej kot podpora za nove izzive, nekako to gre naprej v nek nov tokokrog, ti potrjuje, ali pa obratno, ne, ko nekaj neučinkovito narediš, se ti zrcali nekje drugje kot nekaj, s čemer se spet srečeš. In ko sem v takih razgovorih, zakaj vam zdaj to omenjam, ko sem v takih razgovorih udeležencev ali se vključiti na naše seminarje
sem pred pogostim izzivom podati dovolj konkretne povratne informacije in mnenja, kaj pomeni, da se nekdo vključi v naš program ali da izvaja sam. Namreč, jaz bi tukaj tudi rad, če mene razumete, izboljšal, se pravi, svoj pristop v podajanju informacij in tudi v dialogu, da se meni potem eventuelno ne bi nekje drugje, bodi si v projektih ali v življenju, neka taka nedodelana komunikacija potem lahko zrcala po nepotrebnem. Ne. Tako da to je tudi moj izziv in poskušam biti boljši. Torej, če mene razumete, da se meni to rado preslika tudi v projektih pri podobnih situacijah ljudi, ki imajo natančno podobne značilnosti kot take vrste zdaj danes prilika za razgovori ali druge vrste potem seveda info dnevi, ko informiramo, ko se ne dovolj skonkretizirajo pogovori. Tako da temu služi tudi to vrstno srečanje, da tudi sam izboljšam tak pristop in moja naloga je torej samo speljati v celoti razgovor, predstavitev, da podam jasno sliko o tem izzivu in potem mislim, da bom tudi sam določen pristop, ki je prej deloval večkrat kot tudi pomakljivost, izboljšal. Po drugi strani pa, ko udeleženci dosežejo preboj, se to medsebojno podpira kot pozitivna verižna reakcija in so tudi udeleženci spodbuda naprej v okolju, kjer živijo in tudi doma. Torej, to je moja naloga, da danes vam dam dovolj informacije o preboju, kaj preboj je in kaj ni. In opažam seveda v številnih teh infosrečanjih, da se eno med njimi, da kar nekateri ste že opravili to vrsten program in lahko tudi podelite na kratko svojo izkušnjo, kako zgleda, da iz prve roke tisti, ki so prvič, tudi slišijo vašo izkušnjo. Preden gremo na pogovor, pridemo na srčiko današnjega predavanja o skrivnosti preboja. Namreč cel čas sem vam nizal dinamiko teh ključnih plasti, arhetipov in rešitev za preboj. Zdaj pa, ko poglabljamo, pridemo do bistva, ki je večkrat skrito in govorimo o skrivnosti preboja. Poleg tega, kar smo navedli, imamo danes posebnost planetarnih sprememb. To je nova zaves Zemlje, ki je nosilna značilnost, ki vpliva dobesedno na vse. Ne glede na to, s čem se ukvarjamo, govorimo o eksistencialni energiji, kako preživeti in to je najbolj temeljna energija. Kriza nas sooča, da si sami sebi režemo korenine, če se ne povezujemo za Zemljo. In ta faktor je pri preboju temeljni faktor in je stik, povezovanje, dialog, soustvarjanje, tudi kreativnost, okvirno ena tretjina rešitve preboja, se pravi naš drugačen odnos do narave in Zemlje, je okvirno ena tretjina rešitve preboja. Program Preboj temelji na holističnem delovanju, vključuje spremembo odnosa do Zemlje, narave, sebe in sveta. To pomeni, da v samih temeljih spremenimo odnos do celote in zdaj pridemo do teh skritih arhetipov skrivnosti preboja. Če ni blagoslova Zemlje, bodi si osebno ali kot skupina, ali tudi civilizacija, ne, to so samo različna merila, ne bo ozdravitve. Blagoslov pa se zgodi, ko začnemo aktivno sodelovati z inteligenco Zemlje in to je naš primarni DNK zapis, ki ga imamo podedovan in naša primarna potreba za dobro počutje. Temeljni pogoj je ponovna in nova povezanost z Zemljo na vseh ravneh, primarno v odnosu do hrane, bivanja, doma, stika z naravo, govorimo vitalno, kot smo govorili prej o vadbi za dobro počutje,
čustveno z partnerstvom, z svetom, biti zemlje, ki z nami želijo sodelovati, nam pomagati, tudi na duhovni ravni. Tudi te vrste meditacije, posvetitve, ki smo jo naredili, je v take vrste kvaliteti, da ko se zlijemo z to meditativno zavestjo, seveda pridemo potem v stik z biti, ki nam pomagajo. In ko so te ravni vključene v aktivno povezano z zemljo, je osnovni pogoj izpolnen za preboj. Zdaj pa, preboj pomeni preboj, ne? Preboj. Kaj je ta preboj? Govorim o skrivnosti, ki je povezana z situacijo energijsko-informacijske postavitve, ki je povsod po planetu, povsod v našem življenju, kjerkoli, in kaže kardinalno značilnost. Torej, preboj pomeni, da vstopimo v novo resničnost. Ta je značilna po medsebojni povezanosti z vsemi ravni bivanja, sodelovanja in to nam daje tokove življenjske sile, ker smo s tem povezani. Preboj pomeni prebit zid, ki je prisoten kot prepreka pri splošni problematiki globalno in lokalno. Energijsko ga zaznavamo kot temeljno problematiko zida, ki je prisoten kot barijera v našem osebnem ali skupnem življenju. Dejansko je to energijski zid. Ampak ta zid je nemogoče prebiti z enako frekvenco, kot je nastal. Ni možno prebiti z stanjem problema. Preboj ni v tem primeru sesuvanje tega zidu, ker je to nemogoče. Preboj se zgodi z notranjo preobrazbo, ko si omogočimo vstopiti skozi ta zid v novo, se pravi, pojavi se niša in odprtina v tem energijskem zidu, ki je na voljo v sodelovanju z zemljo in intuicijo. Se pravi, ta prehod skozi to nišo je preboj. Je notranja revolucija, ko postanemo novi in smo pripravljeni biti del nove zemlje. Torej, govorimo o enaki frekvenci. Enako privlače enako. Ne. Da se nam odpre ta niša, je potrebno odpustiti mehanizme obstoječega sistema, preprosto ne z njim sodelovati v tistem, kar je negativno, ne ponavljati ali se mu zoprstavljati na isti način, ker so to pasti. Imam številne primere udeležencev, ki so se udeležili protestov, udeležencev, s katerimi interno delujem kot coach, ki so del odločevalcev tudi v sistemu, na različnih panogah družbe in marsikdo je dobesedno zbolel. Ključen vzrok je nasedanje na pasti. Pasti so, da nasedamo na ravnanja z negativnimi čustvi, negativnim vedenjem. Tega se velja osvoboditi in kreirati preboj s povečevanjem izvirnih razpoložen hvaležnosti, prijetnih čustvenih stanj, goji dobro počutje, je trening. To je osnovno merilo, da smo na pravi poti, da smo pripravljeni, da se nam ta niša odpre. Še enkrat bi rad poudaril, ker je to tudi del mojega izziva, da izboljšam zdaj svojo komunikacijo, če razumete moj položaj, namreč številne izkušnje z mojimi udeleženci, tudi v projektih, klienti so, ko padejo na pasti in odklone, zdaj v COVID času, potrjujejo, da je nujen drug pristop, ne, in tudi, da se razumemo, večina med njimi se ne strinjajo z ukrepi. Je to tudi pametno kritično mišljenje. Razmišljajo inteligentno in zrelo, ampak ulovili so se na pasti in zboleli in padli v zastoj. Zakaj? Ker so v stanju strelo voda kolektivnih motenj.
Se pravi, odklopiti se od strelovoda je predpogoj. Ko smo strelovod, smo del tega energijskega zidu, ki preprečuje iti naprej. Ni mogoče. Torej, preboj vključuje našo osebno spremembo, odnos do zunanjega dogajanja, s katerim se treba soočiti razumljivo, ga potem ponotraniti in delovati navzven drugače. Se pravi, COVID obolenja, s katerimi se ukvarjam z klienti, jih razvrščam v zadnjih mesecih v 50 kategorij. Od blagih kategorij, ki so podobna gripi, prehladu, do teh hujših obolenj. In COVID obolenja so zmeri znak, da je pri posamezniku notranja šibkost v veliki verjetnosti kronična notranja šibkost. COVID obolenje je del obsežne preobrazbe, ko se dvigajo naši globlji karmični vzorci z namenom očiščenja. Torej, arhetipski del pomeni, da so to globlji potencijali, ki jih je treba zaživeti in da pri tem procesu uživamo in ga razvijamo z dobrim počutjem, je kriterij, da bomo prepričljivi. To je skrivnost preboja. Tako, preden gremo na pogovor, vabilo in informacija o programu Preboj, ki prične 5. januarja in traja do 21. marca na skupni platformi znanja z predavanji in vajami, bojo potem vključene različne ciljne skupine, s katerimi se tudi na infosrečanji, kot je današnje, ukvarjam z predstavitvijo in razgovori. Del teh ciljnih skupin bojo tudi podjetniki. Nekatere ciljne skupine bojo posebej obravnavane, predvsem tisti, ki so oboleli za COVID-om, in pa seveda različne skupine posameznikov oziroma tudi društvo za zdravo življenje. Potem pa z vsako skupino oziroma posameznikom delam v primernem ritmu dinamike tudi interno. Na kratko glede programa Preboj je kombinacija predavanj, vaj, meditacij za zemljo, imaginacij, interaktivnih vaj za domačimi nalogami, ki se ukvarjajo posebej na to tematiko, reševanja stresa, razumevanja razmer in pa seveda konkretnih veščin in znanja, kjer delamo kontinualno na tedenski ravni, se pravi neprenehno do faze preboja. Tukaj vas mentoriram z domačimi nalogami in z coachingom ena na ena. Vse poteka online. Imamo skupno tudi srečanje skupine, kjer si tudi skupaj podelimo spoznanja. Ta del je posebej pomemben, tako da se tudi učimo eden od drugega. Na ta način jačamo skupno podporno okolje in dve delavnici v parku Škocjanske jame. Za vse dogodke bojo na voljo video posnetki vseh dogodkov in na Google Drive kompleten material knjižnice, tudi z gradivom vseh modulov v PDF-u. Torej, če na kakšen dogodek ni možnosti zaradi delovnih obveznosti ali kakršnihkoli drugih razlogov se udeleži, so na voljo video posnetki. Cena je 420 evrov in zdaj imamo tudi mi darilni popust do 28. decembra. Popust na 300 evrov. Tako da vse, kar vas zanima, lahko kontaktirate na naš mailing za prijavnico. Opozarjam pa, da je ta seminar z omejenim številom udeležencev, ker je mentorski pristop. Vsi, ki se strokovno ukvarjamo z seminari, ki so mentorsko vodeni, je v vseh primerih omejeno število, tako da lahko obvladuješ svoje delo. To je informacija o preboju. Zdaj pa vabljeni v skupen pogovor, da vprašate karkoli vezano z vašo osebno situacijo v
vprašanja, ki so naša tudi skupna, da se izkoristi ta prilika. Izvolite. Pri večini vidim, da je vrelišče zelo visoko in splača se to vrelišče izraziti in podeliti z tistim, kar se v vas dogaja. Sigurno vam ne bo žal. Imam namreč dosti takih srečanj, kjer potem ne skoristijo priložnosti, pa pol pišejo po mailu, sprašujejo dodatno. Dejte izkoristiti. Tako da zdaj se ne toliko mudi, bomo si vzeli kar nekaj časa in ste vi na potezi. Dobar večer. Dobar večer, Joc. Ja, mene zanima, mi, ko smo že delali ta seminar Rozeto, je tudi lahko se prijavimo na ta holistični seminar. Ja, zdaj v tvojem primeru, ker si dal že skozi te vrste osnove, najboljše, da me osebno kontaktiraš, se bova osebno ena na ena pogovorila na Zoomu, ti bom javil termin, tako da kot rečeno je to skupna platforma, kjer vas potem razdelim na različne ciljne skupine. Je pa res tudi povabilo tudi za ostale, ki ste že opravili podobno vsebino, podoben program, da lahko seveda delite, bodi si z naveza z sodelovci, partnerji, prijatelji, ki čutite, da imajo potrebo po tem programu. Namreč biti del mreže je danes zelo pomembno, da to podporno okolje tudi širimo z dovolj informacijami in mreženjem z novimi dogodki in na področju meditacij, novih predavanj, konferenc, ki jih novo zdaj uvajamo že na mesečni ravni. Naslednja konferenca bo za polno luno 18. januarja. In boste na ta način, če se vključite aktivno za deliti informacije, tudi obdarjeni z mrežo dogodkov v naših seminarjih, tudi za seminar Preboj, namreč bo gratis tudi za vas potem udeležba na delavnici v živo in za novimi programi. Tako da vse, kar vas v tej smeri zanima, tisti, ki ste že dali skozi, se z vami potem posebej na drugem srečanju pogovorim in je to tudi dobrodošlo. Ok. Super, hvala. Ja. Lahko vprašate o vašem zdravju, lahko vprašate konkretno o vaši neki kočljivi življenjski situaciji, lahko vprašate o naši skupni situaciji, v kateri se nahajamo. S tem lahko testirate, kaj bo povedano ali vas prepriča. Tudi tematika predavanja bo bolj sedla na plodna tla, ko bomo konkretizirali naš pogovor na aktualno dogajanje. Izvolite. Namreč ta del razgovora je pri teh predstavitvenih srečanjih enakovredno pomemben. Mogu ja reči, Robi? Izvoli. Prvo, da sve lijepo pozdravim, jer nisam ih sve vidjela odmah na početku. Htjela sam reći, evo, prvo ću reći u vezi meditacije. Znači, kad smo radili odmah na početku, kad smo od odgora, znači, se povezivali s vatrom, od odola sa vodom, meni se javila unutar srca mandorla. Znači, vode i ognja. I ovoga, unutar te mandorle sam ja vidjela novu zemlju. Znači, vidjela sam taj novi svijet.
to je potpuno druge kvalitete taj prostor, tako da ono, ne mreš ga zamijeniti za nešto drugo. I kasnije sam se vratila na tu mandorlu kad si rekao da se zahvalimo, da ovoga, ja sam napravila tu zahvalu i kratko sam se to zahvalila svim bićima koji mi pomažu i tako. I onda sam ušla kroz tu mandorlu unutra, koja mi je bila, znači koju sam vidjela u svom srčanom centru. Kad smo bili dolje u zemlji, oganj je bio iza, voda je bila od napred, onda sam vidjela da su se sva naša tijela, u stvari nismo imali tijela, nego smo bili kao vodeno tijelo i unutar tog vodenog tijela su kao male iskrice išle. Kao, da, baš iskrice male. Vatrene iskrice su tako išle kroz tu vodu. A kad sam se sagnula da vidim u vodi, znači, tu refleksiju vode, iz te vode sam se podigla druga ja. Druga ja se digla iz te vode, došla je do mene, zagrlila me i ušla je točno u mene. Na taj način sam ja onda kasnije izašla van, vratila se nazad. Znači, na mjesto gdje jesmo. Evo, to je bilo onak meditacija, baš je bila stvarno jako drugačija nego inače. A sad, ne znam, šta si pitao u vezi zdravlja i to? Da, na raspolaganju vam je da bilo šta pitate vezano na tematiku preboja i predavanja kroz vaše osobno iskustvo, bilo šta. Pa mislim da je ono što si rekao, što si spominjao u predavanju, da je jako važno ovoga napraviti sam svoj holon, ali to ne znači izolirati se, što sad se događa i sa jako puno ljudi, čak i koji se bave duhovnim radom i tako, koji su se biti povukli u sebe. Nego to znači, što si rekao, biti svoj. I čim više oslanja se sam na sebe i čim više gledati svoj život u budućnosti, urediti tako da si samodostatan, da ne ovisiš o drugim stvarima i da se makneš koliko možeš normalno, koliko se to da, od ovih ovisnosti koje su se javile u ovom nekakvom suvremenom svijetu. Znači, ovisnosti o kupovanju, ovisnosti o televiziji, o medijima, pa i o Facebooku. Pa, znači, čim više, znači da ostaneš u tom svijetu, to ne znači biti potpuno isključen, zatvoriti se u svoju ljušturu i praviti se da oko toga ništa ne postoji, nego svesti to na minimum i jako filtrirati informacije koje ti dolaze. I kažem, biti samodostatan. Znači, ono, čim više koliko možeš imati nešto svoje, tako si urediti život da nestane struje i ne znam, bilo što da se dogodi, da imaš neku opciju B i da te to neće ono totalno izbaciti iz ravnoteže što se tiče samoga života i organizacije života. Točno to vidim kod tebe. Ja ću na slovenskom tako da grupa razumije, ako se slažeš. Mm-hmm. Okay. Zdaj, to kar je Aida zaznala, vidim pri njej da pri meditaciji, to je ključ, ki tebe, Aida, uglasi z novo zemljo in novo kvaliteto tudi tvojega osebnega življenja. In si s tem ključem dobro uglašena, tako da predlagam, da ko se začuti, da se še ponovi ta občutek meditativni, tako da se bolj ojača ta nova kvaliteta. Vidim pa, da je potrebno v tvojem primeru ojačati potem situacije, kjer tudi mrežiš z drugimi. In to je naš skupen izziv vzpostaviti, se pravi, samo organizirano, skrbno, zaščiteno, samostojno in učinkovito življenje, ki pa, to je za nas skupen izziv, ki pa mora biti v skladju in ravnotežju tudi za skupnim. Tako da tudi v tvojem primeru ti predlagam, ker vidim, da ta ključ potem nekako na nek ritem, ki ga funkcioniraš,
je premalo povezan z somišljeniki, z ljudmi, ki so na tvoji frekvenci, ker na ta način ne samo, da delimo svojo povezanost, ampak pride tudi do prebojev. Namreč preboj, pojem preboja je, ko govorimo o nekem končnem cilju, da vzpostavimo spet pretok, je v več fazah. Preboj ni samo eden, jih je več, so po plesteh. In potem pride seveda do tistega končnega, ne? In so tudi na različnih ravneh. In ta, da, ko začutimo ta ritem, da se tudi z drugimi povežemo, je odločilen, ker se dvignemo na višje stanje zavesti in to tudi nam povratno potem pomaga pri osebnih spremembah, ker določeno stanje zavesti ne moremo izključno sami doseči. To je seveda samostojni, ta bazični vidik, ampak mora biti v kombinaciji z mreženjem. Ne? In tudi ta ključ, ki si ga zaznala, ko vidim v tvojem počutju prenos duhovno na osebno in telesno stanje, kako utelešeš to novo zemljo, je tudi tvoja izkušnja odlično sporočilo za vse nas, da ko se navadimo, ko vadimo, se pravi skrb zase tudi za meditacijami, za novimi kvalitetami, avtomatično se odvrača tudi pozornost od pozornosti do nekih neumnosti in posebnih nekih negativnosti. Ne. Tako da dost ljudi tudi teh veščin ne pozna in seveda so preveč obremenjeni z cel kup negativnimi informacijami iz okolja, kot si sama tudi omenila. In je to ena od odločilnih tudi sprememb, da preusmerimo pozornost in da nismo navezani na negativnosti okolja. Seveda vadbe in meditacije so ena od teh oblik, kjer se potem v nas jača ta pozitivna nova kvaliteta in avtomatično se tudi veča duhovni imunski sistem in nimamo več toliko podvrženosti vsem tem negativnim obremenitvam okolja. Tako da ta ritem pa osebno in skupno je naš skupen izziv in tudi v naših mreženjih z različnimi dogodki stremimo k temu, da spremenimo, tudi zdaj z novim letom bomo spremenili v okviru našega zavoda dinamiko različnih naših srečevanj, ker v temu ta vidik je za nas vse enaka skupna potreba, kot je osebna pri tej samoorganiziranosti skrbi zase. Zdravo, Robi, in vsi ostali. Zdravo, Mojca. Se ne morem, da ne bi. Skoro se že zadržujem za celo to srečanje naše. A kamero imaš? Ja, imam kamero, samo tako ležim na kavču pod koco, tako da ne vem, če sem gliza na kamero. A, v redu, ja. No, mislim, se lahko podklopim kamero na vse zadnje tudi. To je tudi prednost online srečanj, vidiš, človek je doma na kavču ali postli. Sključi še kamero. Tak, čakaj zdaj. Evo ga, vidiš? No, vidim, ja. Tamo že lučke. Ja, itak da ja, jaz sem že tisto v praznovanju novega leta, ki jutri prihaja. Nič, jaz bi samo v bistvu me zanima, evo, te podelila bi to, kak sem jaz doživela to meditacijo. Ker mi že, ko smo šli proti jedru, nisem bila sama, ampak nas je bilo polno in to so bili sami, vse se je gibalo, vse je bilo, ampak v takem nekem ritmu, nič ni bilo, da bi se zaletavalo. V vse možne smeri in osmice in krogi in vse živo se je dogajalo, ampak vse je šlo, vse je bilo povezano, no? Ne vem, kak naj drugače povem. Popa je, ko si to vrelišče, ko si rekel, da smo vsi blizu vrelišča, mi je bilo pa to, me je v bistvu ful nagovorilo, ker na koncu, ko si rekel, kaj vidimo, ne, tisto podobo, ki bi se naj pokazala, pa sem jaz samo videla, da gre, da se je sprostilo in da je vse samo začelo bruhati, ampak spet ne kot, tak, mislim, bilo je intenzivno, ampak ni bilo naporno, pa bilo je lepo. Tak, to sem hotla samo dati ven, očitno sem tisto vrelišče, jaz tu najbolj, ampak vseeno. Ja, hvala.
Ker ta del, ki si ga ti komentirala, je eden ključnih, ki vidim tudi v hologramu zdaj našega dogodka. Namreč, ko pademo, se zlijemo z takim stanjem, se aktivira tipično čiščenje tudi na duhovni ravni, ampak čiščenje je zmeraj sorazmerno in povezano z aktiviranjem vrelišča, se pravi, da vrejejo naši notranji potencijali. Avtomatično, ko se določene negativnosti in motne obremenitve ščistijo, se počutimo boljše in hkrati se skozi to vrenje tudi začenjajo odpirati naši globlji potencijali. To gre z roko v roki. Zato pride tudi večkrat skozi meditativna doživetja do takih spoznanj, ki so potrditev, da smo na pravi poti. Odpirajo se, in to je značilnost tega časa, notranji potencijali skozi to vrenje, ki jih je treba osvobajati ven. To so naše globlje potrebe, ki so bile leta po leta, leta in leta, namenoma tako govorim, leta in leta in leta, nikje spravljena v predal. Globlje potrebe za dobro počutje in za čiščenjem to se hkrati v vrenju odpira in je treba čim bolj potem pozornosti ljubeče do sebe dati, da ti notranji potencijali prihajajo ven, ker so pri večini nas to tudi nosilni potencijali za naše preživetje, novo delovanje, ustvarjalnost, ne samo dobro počutje, ampak so tudi del naših notranjih talentov in našega novega delovanja, ki nam daje novo vključenost v okolju in družbi. In to je tudi eden od pokazateljev napredka preboja, ne, se pravi, kot smo govorili, povezovanje z zemljo, osvobajanje vseh teh odvisnosti, čiščenje in pa odpiranje svoje nove osebne vloge. Ne. In vrenje, ki si ga opisala, je, recimo danes čutim to v naši skupini in je to dober pokazatelj, se pravi tudi skupina, ki je že zrela in pripravljena. Recimo druge ciljne skupine, s katerimi delam, to ni taka, kot je zdaj naša, so pa ljudje, ki so kar v blokadah, in tam še ni nič vrenja. Tam je blokada, se pravi, izrazito slabo počutje in je treba delati čisto na drug način. Se pravi, najprej sprejeti sploh, kaj dogaja, da tisti notranji zmaj, ne, mi temu rečemo v gemantiji, je to notranji zmaj, ki prebuja, ne, našo pristnost, izvirnost, kreativnost, izražanje, da dejansko spet iz te kletke, ki je tako zadušen, ker takrat, ko je zmaj zadušen, je to večkrat čisto na področju tudi pljuč, pa dihal, pa teh notranjih organov in seveda vpliva kot depresija oziroma tesnoba in večkrat seveda psihosomatsko tudi kot zelo, zelo slabo zdravstveno stanje. In je v tistih skupinah moram delati pa čist drugače. In res se zmaj počasi, spet najprej ketne stran. In bolj kot se zmaj prebuja, bolj je tudi to vrenje izrazito, kar je pokazatelj, da napredujemo. Ne? Ok, hvala. Mene samo skrbi ta zmaj zdaj, ko je osvobojen, pa prišel na plano, kaj ga krotiti. Znači, ga ni treba krotiti. Zakaj bi ga krotila? Ne vem, pač, kaj povem. Krotenje zmaja je tudi del COVID krize na ravni civilizacije, da smo dušili stik za zemljo, dušili smo ustvarjalnost zaradi različnih ideologij in mentalnega odzemljenega življenja. In prebujanje te življenjske sile tudi skozi našo izraznost je del procesa preboja. To je ena magična sila, ki je pokazatelj, indikator, da smo na pravi poti. Ker zmaji so angeli zemlje pravzaprav in nas spodbujajo pri inspiracije za vse preizkušnje, ki jih imamo in tudi za novosti, za odnose, kako drugače se izražati, komunicirati, to je vse zmajeva sila, ki je treba dovoliti, da teče. Vredo, hvala, zdaj bom pa jaz utihnila.
Ja, pa potem še kaj javi, kako je z praznovanjem v Špitaliču? Ej, bom, z največjim veseljem ti bom, ker se mi ljudje sami oglašajo, če se lahko pridružijo, tako da je noro, kako se je to zaobrnilo. A tu si ti pobudnica? Ja. Odlično, odlično. Ja. A kje boste pa to imeli? Trikrat lahko ugibaš. Špitaliču, ja. No, lepo, pol pa kaj javi. To me res zanima, kako. Bom. Hvala. Hvala, Mojca. Še ostali, izvolite, izkoriste priliko, da vrenje pride ven. Lahko jaz še nekaj vprašam, prosim. Ja, Marjeta. Živjo. Ja. Meni se pa zdaj ta moj zmaj oglaša, ampak oglaša se zato, ker je toliko časa bil blokiran, ne? Jaz sem imela zdaj še v tem zadnjem mesecu tudi to preizkušnjo s to krono, ne? Zdaj sem sicer ok rešila to, se nisem imela nekih posebnih zapletov. Me pa zdaj še vedno opozarja ta moj zmaj s kašljanjem, ne? Seveda, ker jaz mu ne dajem, da bi toliko govoril, ko bi verjetno moral ali pa ko bi hotel. Pa bi jaz vprašala, no, kakšno je, kaj ti vidiš tule pri meni, kar se zdravja tiče za začetek. Kašljanje je povezano z notranjimi tvojimi vzorci. Tisto, kar ti gre na živce, dej odpustiti in se skarmonizirati v notranji mir. Da si navznotr mirna. In drug del kašljanja je pa povezan, če zdaj najdemo ta skupni arhetip, kot smo z Mojco govorili o zmaju, da svojo osebno vlogo daš ven. Se pravi, takrat, ko se zatika, da se umikaš in da tudi preprečuješ izražanje in odpiranje svoje osebne vloge ven, takrat pride tudi do teh simptomov. Tako da v tvojem primeru ta COVID izkušnja, kar je del pač mojega coachinga, da zmeri analiziram kakšno notranje ozadje, da. Je na blagi plasti tej zunanji, ki pa se seveda dotika tudi tvoje notranjosti, ni pa to kakšna resna problematika, ki bi jo bilo potrebno posebej obravnavati. Vsekakor te pa sooča s tem, da odpravi svoj kronični problem. To pomeni umikanja. V 99% COVID obolenj, s katerimi se jaz ukvarjam z klienti, je v ozadju kronična neka navada. Kronična šibka točka v karakterju, značaju in navada. Pri 99%. Zdaj, koliko je to globinsko in koliko tudi resno pušča pač posledice v delovanju in drugo vprašanje. Ampak zmeri ponavljam, je v ozadju kronična lastnost in v tvojem primeru govorimo o temu, da se zdaj sooči z tem umikanjem in to odpravi. Pravi, to so tudi prilike, če gledaš pozitivno plat, ker te to zdaj soočilo, v tebi je prebudilo dosti razmišljanja in aktiviralo dosti, se pravi, soočanja s tem. Poglej tudi pozitivno plat, da ta val, ki v tebi se zdaj dogaja, izkoristiš, da tiste usedline kroničnih lesnosti, ki so tebi bile zmeri tudi ovire pri nekih premikih, da jih zdaj izkoristiš, da se seveda dvignejo in očistijo in odpustijo. Ker prej je bila neka konstanta, zdaj se stvari dosti bolj intenzivne in ima, ko pozitivno gledaš ta arhetip te izkušnje, te intenzivnosti, več možnosti, da lahko zdaj to zagrabiš in da skašljaš, čistiš, daš ven, osvobodiš in odpreš, da gre ven. To si tako lepo povedal.
To je pravlično si povedal. Samo kako bomo v praksi bomo povedali. Veš, moja, zdaj, jaz nimam COVID-a, nisem imel, ampak ja. Zdaj, če malo preslikam, vsi smo si na istem. Na to izkušnjo srečanja, ker se meni pa tudi lahko že konstantno ponavlja, je, da treniram tudi drugače se odpirati bolj, tudi ta, se polinkati z ljudmi in skonkretizirati pogovore, da nisem tako fin, da nisem tako formalen, da ne spelješ sam po nekih tistih okvirih, ki so že vtečeni, ampak bolj se približati in to je pa moj izziv tudi pri tem zmaju, ko si omenila, ali pa Mojca, ko je svoj primer. Što odpiranje in spostavljanje stika malo bolj konkretno, da nisem tako fin. Ne, se ni, ti si čisto v redu, ti imaš pa svoj način izražanja. To s finočo se že potem lahko dogovorimo. Če imaš sogovornika, se to da rešiti. Ne? Ja, to je tako. Se strinjam, ja. V redu. Bom jaz to izkašljala na svoj način, ne? Ali pa na kakšen drugačen. Pomagaj si tudi za petjem, za kreativnostjo. Mej, jaz ti predlagam 5 minut na dan magičnega časa, kjer padeš v presežno stanje zavesti in uporabljaš posebne metode globlih sposobnosti, ki jih ti imaš zelo razvite, ampak je potrebno tudi v skrbi zase jih bolj uporabljati na dnevni ravni in tistih 5 minut magičnega časa zase, tam se tako skašlja, neki boj, kriči, metod jih je na 150, če češ v tebi, že na voljo, ampak na dnevni ravni tistih 5 minut mej, da narediš dnevni preboj. In bo tudi to kašljanje dobilo terapevtsko komponento, da se bo ne samo začelo čistiti, ampak bo potem v tem vrenju, ki je tudi v tebi prisotno, se začela potem tista globlja lesnost potencijala, drugače skozi to urjenje odpirati ven. Tako da pri tebi to, veš, to skakanje, da si odprla, pa se je spet zaklenilo. Si odprla, pa se je spet zaklenilo, ker si preveč se odmaknila od tega potencijala, je s časoma povzročilo to notranje trokiranje, ki se zdaj zrcali v simptomu kašljanja. Ne? In ko ti to se izuriš, zdaj pa ven, na dnevni ravni, 5 minut zase, magično, pa potem pridobiš neko notranjo navado, da bo to bilo že na nivoju, da si v odprtosti, da ni zaprto. Dober izraz. Mojih magičnih 5 minut. V redu. Ok, hvala lepa. Ja, z veseljem. Še kdo? Vrenje je tudi pri ostalih. Boste skoristili, da pride ven? Vrenje, halo, ki so ostali, vrenje je na področju tudi dihal. Dihanje, predihanje. V redu, zdaj bom jaz za zaključek dal eno skupno misel, potem pa lahko še skoristite priložnost, preden zaključimo, ko vas bom tudi povabil na jutrišnji dogodek. Vse, kar ste leta spravljali v predal. Jaz namenoma zdaj dajem neko primerjavo, nočem, da izpade narobe, ne? Bolj tako kot asociativno. Ne? Kot
Eno vznemirjenje, ki je povezano z vzburjenjem ene želje, ki je potem se spet ugasnila. In to je trokiralo leta pa leta. Se pravi, želja, ali da se dobro nahraniš, ali da imaš eno dobro druženje, ali da nekaj lepega prebereš, ali da imaš eno doživetje, ali imaš eno lepo misel, ali da imaš eno lepo izkušnjo, da nekaj kvalitetnega narediš, karkoli. Se pravi, vse to je povezano s to kvaliteto, da se je zatikalo, ko je prišlo do tega vzburjenosti, vznemirjanja, strasti, želje, hrepenenja in ko se je to v tem vrenju diglo, pof, pa je spet ugasa. In to je mehanizem, ki se je leta tako trokiral, in to je ena globlja, primarna, notranja potreba, ki je povezana z občutkom zadovoljstva in delitve izpolnjenosti, ne samo v sebi, ampak tudi z drugimi, pride, pof, pa spet ugasne. Ta notranji mehanizem trokiranja je zdaj izziv, da v tem vrenju se odpravi, da ponovno prisluhnete temu, kaj to je, kaj to za tista želja, ki ste jo leta spravljali v predal, ker ni bilo časa, ker so bili izgovori, ker si rekel, da boš na stara leta, da boš čez eno leto, ali čez tri leta, ali čez en mesec. Nekako si prekladal, ampak to je povzročalo tudi posledično duhovno gledano slabši imunski sistem. Ker bolj kot smo zadovoljni, bolj smo tudi imuni. Bolj smo tudi uspešni. Zato je merilo ne borba in enako delovanje, kot je zunaj, kar sem vam poskušal na kratko tekom predavanja predstaviti, ampak z drugo frekvenco in s temi prijetnimi razpoloženji in da ta mehanizem, ki je trokiral, vrlo se je dvigala izvorna potreba, strast, znemirjenje, nekaj, kar čutiš, da je del tebe, da boš res se pof, spet ugasne. Pof. In to trokiranje je zagotovo pri vseh kronično in je veliki izziv, da ravno v tem času zdaj osvobodimo skozi notranje samozdravljanje, da postane živo in del krogotoka za življenje. To je moj predlog, da vzamete kot motivacijo in da konkretizirate, prizemljite, kaj konkretno v vašem primeru to je. Ali ustvarjanje z glasbo, ali neke želje, čemrkoli, kar ste leta pa leta nekam predali, pa je to trokiralo, pa točno vedli, vsak dan v nezavednem, da je to del, ki vas izpolnjuje in brez katerega ne boste zadovoljni, ampak ste zaradi različnih izgovorov spravljali. To je moj predlog za zaključek, kot začimba še na sveta, da pogledate v vaše življenje, kaj konkretno to je, da zagrabite v roke in da se začnete s tem ukvarjati in potem avtomatično, ko pridemo v stik s tistim svojim res pravim potencialom, potem tudi samodejno se začenja tudi zmanjševati pozornost do nekih neumnosti in vseh teh negativnosti, ki so, vemo, kako zdaj zunaj zelo zbombardirane. Toliko iz moje strani, če ima še kdo, da zaokroži za zaključek misel, spoznanje ali komentar. Drugač pa, kot rečeno, vabljeni jutri ob 9. zvečer bomo ponovili to meditacijo posvetitve za zimski solstici za mrežo tudi ostalih, ki se bojo priključili. In po meditaciji še neko presenečenje, ki pa bo jutri znano. Misliš jutro v jutro, Robi? Meditacija je jutri ob 9 na večer.
Aha, 9 navečer, ok, super. Ja. Dobro, ok. Jer ujutro radim, pa mi je to bilo ono. Dobro, hvala. Še kdo misel, komentar? Mogu samo kratko reći. Znači, tu idem na Gorsko zrcalo blizu kod mene u Zagrebu. Znam dobiti poruke tamo od ovog naroda i šupljine zemlje. I oni su rekli da je jako, jako bitno. Kad sad, ja ću recimo imati ovu novu, kupila sam novu zemlju, to znaš da, da sam kupila novu zemlju. A nisam ti javio na Messenger oko te lokacije, pa dobro, ćemo da to riješiti isto. Može, uglavnom kupili smo tu novu zemlju i ona je stvarno predivna, bila je ružica na njoj, ovoga malo eto, da pregledamo onako kako izgleda, šta treba raditi. I onda sam dobila od tog naroda poruku da ta zemlja, da će na tu zemlju dolaziti ljudi da se kao resetiraju, da se odmore od cijele situacije, da se maknu iz ove dogme, iz ovog obruča koji se steže oko njih, da će se tamo doći odmarati. Ali pri tome sam bila jednu stvar upozorena, a to je da kad dolaze ljudi, da ne prihvaćam samo ljude koji su isti kao ja. Razumiješ? Jer mi koji smo si isti, mi smo si super. Nego da dam šansu da dođu i ljudi koji će biti nižih energija, koji će doći po odmor. Jednostavno neće dolaziti možda s tim nekakvim meditacijama, nekim vizijama i tako, nego jednostavno da se odmore, ali da im dam šansu da dođu i da budu tamo na toj zemlji. Sad ja sam pitala normalno, ali ne dam da me gnjave, razumiješ, sa cijepljenjem, necijepljenjem, šta znam, s nekim pričama. I oni su rekli da, normalno, to je apsolutno da na tvojoj zemlji vrijede tvoja pravila. Znači, ako da se o tome ne priča, ako ti ne želiš da se to priča, ali da svako bude dobrodošao. Mislim da je to ta stvar tog otvaranja, to što si ti rekao, razumiješ, da da se ne zatvaramo u neki jako uski krug ili u sebe, nego da ostavimo šansu kao neka mala vrata prema svim ljudima, razumiješ? I svima onima koji će se možda probuditi ili koji će možda, kojima će to biti neka iskra buđenja. Ne znam kako bi ti to objasnila. Mm-hmm. Da, da. Ali da je to jako važno imati, razumiješ? I da je to jako važno gajiti. Njegovati, da je to jako važno njegovati. Da, da. Da, to je tvoj zadatak, ali 50% uslova da će to funkcionirati energetsko je prostor. Znači, prostor sam po sebi mora imati tu svijest i energiju da tako kruži i funkcionira. U kombinaciji dvije razine. Znači, prva je ta samostalna koja tebe podupira, a druga je ta funkcija koja je da zadijeli i komunicira sa drugima. I još ta specifika baš u tvom osobnom zadatku, kako je prostor važan, da kroz prostor još dobivaš ogledalo svih inputa, informacija kako zafunkcionirati i kako sa samim prostorom. U ambijentu to, tu funkciju otvoriti, ne? Da, ta zemlja se nalazi kraj Kupe, ne? Mislim, Kupa je stvarno, Kupa Kolpa, vi kažete, ne? Ovoga, važna jako rijeka, jer ona je rijeka koja spaja i koja dijeli. U biti za političare dijeli, za obične ljude više spaja i tako, jel? Znači ona ima tu jednu jako važnu funkciju i ono što ja kroz, jer ja sa zemlje vidim Kupu, znači ono što je važno ti osjetiti da je rijeka u stvari protok energije, emocija. Znači da rijeka predstavlja energetski protok emocija, eto tako ću to reći. I na taj način djeluje, na emocije, znači na čišćenje emocija, na punjenje emocija, može biti to onako dosta, da te onako i trese, da onako sjetiš da te trese kad uđeš u tok toga svega, kad uđeš u njezin tok, kad si blizu nje.
Ne znam, evo, to je moje... Ne, odlično, video sam ti tvoja fotka na Facebooku. Mislim, odlično, ako želiš, mogu ja sa moje strane da pregledam na terenu, ali ja nemam to, nisam vaksinisan, nemam PCT. Aha. Šalim se sad. Ne, šalim se, ali treba logistički onda srediti to kako da se vidimo, ne, uživo. Da dođemo, da do ovoga, da možda dođeš samo da to malo. Znaš što, ja mislim da će to sve ti to sad biti ovo preko zime, dosta će oni to stiskati jer je to takva bolest, pa onda eto mogu si malo dati maha u to vrijeme. Da će to opet preko ljeta popustiti, znaš, pa onda možda negdje proljeće, ljeto kad malo popuste zbog toga, jer će sam broj padat, sam po sebi će broj padat, pa onda neće imati oko čega kuj hudat, ne, i divljat, nek će morat malo popustiti mjere i to. Dobro, budemo u kontaktu, pa ja sam ti na raspolaganju i možemo prvi korak napraviti malo na daljinu. Mm-hmm. Šalješ te koordinate, parcelacije i mm-hmm. budemo u kontaktu. Nisam ja zaboravio, ti si mi na Messengeru napisala, ali mislim, nisi jedina i Mojca čeka i neki od drugih. Nema problema. Pazi, mi smo tu zemlju tek kupili i tražimo neku kuću i sad gledamo neku drvenu kuću koja bi se presela i tako. Znači, mi smo u tom cijelom projektu tek smo u to ušli, razumiješ? Znači, puno posla je još... Da. To je jako velika stvar i to će sad jedno vrijeme trajati. Neće to biti gotovo za mjesec dana. Da. Ali čestitam za taj korak. Da. Je. To je sam, ti si vlasnik... Muž i ja smo vlasnici. Da, dobro, odlično. Da, 7 godina smo tražili zemlju, 7 godina. Odlično. Da. To više vrijedi kao zlato. Je. Da, to je život. Hvala, je. Aida. Še kdo za zaključek misu, komentar? Evo, Rože, ja bih htjela za zaključak zapravo zahvaliti tebi. Evo, na tu mogućnost da se mrežimo, da se povezujemo, da zajedno radimo. Imam osjećaj da je to dragocjeno i meni osobno. Ja sam noćas sanjala, opet je bio potres i to onako zgradi, svi su bježali, ja sam bosa, samo bijeli kaput obukla i tako. Znači da prolazimo kroz te preobrazbe, transformacije i u svemu tome, kako da kažem, puno sam u životu išla sama, ali sad vidim koliko je to zapravo potrebno i dragocjeno da se povezujemo i još tako je pri tome i mentorstvo je sjajno, tako da preporučam u istinu da se ljudi upišu i da prođu kroz te procese, jer imamo svi dosta tih i zastoja i obrana i različitih blokada kojih uopće nismo ni svjesni. Tako da to čovjek može onda osvijestiti i zakoračiti na novi put. Eto, isto tako bi bila danas zahvalna upravo na tom vrenju. Ja sam čisto fizički osjećala vrućinu u prsima, u grudima i sve se poklapa i sa nekakvom mojom dnevnim uvođenjem nekakvog dnevnom uvođenjem mog poslanstva i to je isto jedan važan dio, dakle da
svoje poslanstvo, svoje talente, zakoračemo, makar prvi korak i počnemo i živjeti. Evo, meni je u svakom slučaju velika podrška si ti kao mentor i evo i cijela grupa ljudi svaki puta da stvorimo tu neku sferu i da možemo napraviti sljedeći korak. Eto. Osjećam veliku zahvalnost. Hvala, Ruža, za komentar. Ja, to na kratko, kar si opisala z vrenjem, drži kot pribito, namreč ne samo kot skupna izkušnja zdaj skupine našega srečanja, ampak to je na ravni civilizacije ena ključna problematika oziroma rešitev, da takoj, ko se osvobodimo reševanje svojega počutja izključno na materialni oziroma telesni ravni, kar deluje materialistična medicina in stara iztrošena paradigma, in vključimo stik z duhovnimi in drugimi energijskimi razsežnostmi našega življenja in stika z zemljo, se takoj začenja sproščati proces. Bodi si pri samozdravljenju ali spremembah in pride takoj tudi skozi inteligenco telesa ta znak potem v obliki zahvale, kjer čutimo, kako se na telesni ravni začenja sproščati oziroma odbijati proces. Tiha! Tako. Hvala še enkrat. Če imate kakšno misel tudi po prespani noči, še zmeri lahko kaj napišete. Za upis je, kot rečeno, zdaj odprto še, če vas interesira program Preboj. Drugač pa jutri, tisti, ki vas zanima, imamo potem meditacijo in presenečenje še po meditaciji za praznovanje. Tako da na podlagi zanimanja bomo poslali link za Zoom srečanje. Torej jutri ob 9:00 zvečer. Lepo se mejte in lahko noč. Ja, hvala. Lahko hvala, noč. Hvala, Robi. Hvala. Lahko noč. Lahko noč.